Še enkrat dober dan. Kar se tiče kadra, poškodovani so Mejač, Mezga in Pavličič. Ostali igralci so na red, pripravljeni za tekmo. Glede priprav, končno je pred nami en pod narekovaji normalen teden, ko lahko kaj tudi potreniramo. To je v tej sezoni redkost. Tako da smo to izkoristili. Zavedamo se, da je sobotna tekma eno od tistih tekem, katere veliko pomenijo, tako da pristopamo k delu in pripravi na njo zelo resno. To, kar kažemo zdaj v zadnjih tekmah, mislim, da je zelo dobro. Smo zelo kompaktni, dobro stojimo na igrišču, imamo pravo mentaliteto in to moramo zadržati. To bomo skušali zadržati, to delamo na treningih in fantom. Potem na igrišču v prvenstvenih tekmah to dobro uspeva. Jasno je, da smo videli, kaj prinaša rezultat in tega se želimo držati. Primorani smo narediti spremembe, vendar je tako, da skozi celo sezono ponavljam, da so fantje, kateri igrajo in pa jasno še bolj ostali zelo pomembni, da so v vsakem trenutku pripravljeni se žrtvovati, prvo biti na klopi in potem priti v igro maksimalno pripravljeni. To fantje delajo v zadnjem času zelo dobro, tako da imamo dovolj rešitev, kljub temu, da imamo nekaj fantov, kateri so poškodovani. Tako, kar se tiče Mezge, Mezga je začel s tekaškim treningom. Danes je bil na pregledu in kljub bolečinam, ki jih ima oziroma jih bo v bodoče imel, naj se bi priključil normalnem nogometnem treningu 4-5 dni približno. To pomeni, tu njegov povratek je zelo blizu, kar se tiče Mejača pa ne tako. To pomeni, on bo še nekaj časa opravljal samo tekaški trening in se nam še nekaj časa ne bo priključil na igrišču. Tako da Domžale imajo zelo izkušeno ekipo. To je popolnoma jasno, da je v moštvu veliko fantov, kateri so že odigrali kar kopico teh prvoligaških tekem, so kompaktni in če uspejo zadržati vodstvo, pomeni prav to, da se znajo potem pri vodstvu obnašati. Redko kdaj so odprti in to je pač odraz tega, da imajo kar nekaj tekem skupaj. Naš cilj bo enostavno prvi zadet in zadet še drugič, tako da bi tekmo mirno pripeljali do konca. Lep pozdrav vsem skupaj. Zavedamo se, da je težek nasprotnik, ampak mislim, da ta pauza, ki jo imajo ostali, mislim, da to nam prav pride. Mislim, da tekme nam samo omogočajo boljši ritem in pričakujemo zmago in mislim, da bomo dali vse od sebe, da bomo zmagali in šli s 3 točkami in razliko naredili več. Zavedamo se, da imajo dobro ekipo, da jim gre dobro, da zmagujejo, ampak mi tudi zmagujemo in naš cilj je samo vsako tekmo maksimalno zbrano in vsako tekmo zmagati in to je cilj, da se odlepimo Domžal. Lep pozdrav. Tekma vsekakor ne bo lahka. Jaz mislim, da Domžalčani ne bojo šli tako ofenzivno proti nam. Ampak mi ne bomo se zaprli, tako da mi gremo na zmago, tako da upam, da bomo vzeli vse 3 točke od Domžal. Pa dobro, zdaj lahko rečemo, da bo neka posebna tekma, ker pač borili se bomo za prvo mesto, očitno zdaj v tej pol sezone z Domžalami, tako da
upam, da bomo zmagali, no, da bomo si zasidrali na prvem mestu. Dobro, jaz zdaj pač kar preberem v časopisu tukaj in kukar vi, tako da sem tukaj v Mariboru in ne razmišljam o teh stvarih. Seveda sem zadovoljen, kdo pa ni zadovoljen, kaj gre.